Dobro večer. Evo, najina zgodba se je začela nekega popodneva. Smo s prijatelji sedeli na pivu v svojem najljubšem lokalu. Debata je nanesla na to, v bistvu, s česa je pivo sestavljeno. A je to polno konzervansov, a je to polno umetnih sladil, Coca-Cola, a je to vsem polno karamele z mahurčki. Za kva se kle gre? Takoj smo pogledali, gor piše voda, kvas, ječmen, hmel. Smo rekli, ok, super, gremo naprej. Ampak naslednji, ko sem pa prišel domov, sem pa v bistvu šel pogooglat, s če se pivo res sestavljeno, kako ga delajo, vse kako, s kakšni so postopki. In sem zasledil eno stran, ki mi je obljubljala, da lahko postavim sam svoj pivovar. Evo, in to sem takoj sem naročil en ekstrakt kit. To zgleda, kot cedevita pomešaš iz vodo, daš noter kvas, pustiš 7 dni, da povre in ven ne bi prišlo pivo. Seveda tisto pivo je bilo okuženo, zlili smo ga stran s težkim srcem, ampak mene to ni v bistvu ustavilo. Jaz sem se takrat zaljubil v to idejo, da bi res postal sam svoj pivovar in da bi se lepo doma varil pivo. In tako sva si v garaži sestavila svojo pravo malo pivovarno. Kupila sva gorilce, kupila sva sode, se švasala ogrodje in kupila še en majhen hladilen sistem. In s tem sva se skoraj vsak večer po službi zabavala. Bilo je prelivanja, polivanja, prevračanja in spoznala sva, da obstaja ogromen receptov. Vsak drug dan sva zarila kaj drugega. Ja, obstaja okoli 70 vrst piva, pa to so samo osnovne vrste. Kje so šele vse podvrste? Nista samo svetlo pa temno. To ne je toliko nadušalo, v bistvu, da sem jaz kupil vse možne knjige, kar se jih da kupiti na internetu, o proizvodni piva, domačem pivovarstvu. Na internetu sem med službo bral samo še o šef je bil navdušen. Pivu. Sodelovci pa šef so me v bistvu opustili na mer, zato ker sem non-stop nosil nove zvarke za probavati. Tako da ja. In v tem sem pol ob večerih izobraževal Anjo in od takrat naprej se pogovarjava v bistvu sam še v pivo. Čisto nič drugega več. Vsazga 15-ga sem šel v Pivoljuba, specializirana trgovina s pivom. In sem tam nabavil eno gajbico ali pa dve in pa so mi da to testirala, občudovala aromatike, okuse, vsem tem. In sestavljala svojo mehno pivovarnico, ki je bolj v bistvu ratala že zelo napredna. Vanjo se pa tudi zmatala ves svoj denar, ker sva ga zaslužila na najinih šihtih. Ja, vsazga 15-ga. Potem sva se pa že mogla mečkan ustaviti. Sva rekla, zdaj pa tako. Vsak mesec vrževa toliko pa toliko denarja, toliko pa toliko časa, toliko pa toliko energije. In kadarkoli sva se zvečer pol tudi malo zasedela po tem pivovarjenju, je dostkrat prišla na dan kakšna debata o tem, koliko pa bi bilo fino, če bi bila pa midva sama svoja gospoda. Oba sva imela sicer v redu lepe službe, ampak nekako oba občutek, da nisva koristna, da ne izkoriščava svojih potencialov. In tako se je dostkrat zgodilo, da sva rekla, joj, koliko bilo lepo, če bi se zjutraj zbudila, pa se sama odločila, danes bova to, jutri bova to in da bi bilo nekaj koristnega od naju, da bi bila kreativna. Denarja nisva, opa. Halo? Denarja nisva imela. Tako da sva šla v bistvu z najinim poslovnim načrtom do družine in predstavila dober poslovni načrt, tako da so nama v bistvu posodili svoje življenjske prihranke. Vzela sva tudi vse limite pa vse kredite, ker so nam jih banke odobrile. In s tem v bistvu sestavila eno majhno, na 50 kvadratih, eno majhno pivovarnico, ki imamo še zdaj v Kamenku. Od takrat naprej se je pa začela v bistvu nova zgodba najinega življenja, ker sva doma imela že zelo dober pir, zalagala sva piknike, poroko svojo, razne zabave. Tam pa se je v bistvu zgodba končala, ker je bila nova, sicer boljša oprema, ampak pivo pa ni ratval tako, kot bi mogel. Vse se je drugače obnašal, nič ni šlo, koliko bi mogel jeti. In sva bila v bistvu obupana, ker sva matala denarja veliko stran in s svojimi plačami, bogimi, nisva mogla pač več pokrivati te proizvodne. Tako da sva bila podstavljena pred dejstvo, da bo treba nekaj narediti in takrat sva se v enem vikendu v bistvu odločila, da jaz tudi pustim službo in sem jo pustil in od takrat naprej tisti pir
je pa ratil tako, kot bi mogel. Ker sem imel dosti cajta, da vse skupaj naredim, prelijem, tako kaj treba, vsako stvar očistam, vse skupaj steriliziram, ker prej je zmanjkvalo cajta, ker sva bila na šihtih, pa pol še v pivovarni. No in takrat naprej pa v bistvu sva zadovoljna s pivom, s kvaliteto. In tako so bile zadovoljne tudi najne že tiste redne stranke, ki sva jih imela. Tako da sem potem pred kratkim službo pustila še jaz. Od takrat naprej imava zdaj v redni ponudbi, kole še najna pivovarnica zgleda, imava pa v redni ponudbi Pale Ale, India Pale Ale pa Robust Porterja, da pa ostajava še vedno kreativna, a ne, ker tudi po vsakem poklicu, ki ga imaš, lahko postane rutina, pa variva še specialna piva, vsake tok, recimo vsake dva meseca, zvariva še takole recimo na desni strani imamo India Red Ale pa India Pale Lager, to so pa bolj hmeljena piva, z več aromatike, z višjo stopnjo alkohola, tako da to pa počneva pol zato, da pa še vedno razvijava nove recepte. Najina vizija za naprej je pa v bistvu začeti delati še močnejša piva. Itak, ki bova pa stekleničila v bistvu šampanske flaše, to bo piva z posebne priložnosti, z zraven hrane, z bučička, za darila. Spravila jih bova pa pač v vrhunske restauracije in hotele in take stvari. Ja, smisel je ostati kreativen, smisel je ostati zvest kakovosti in ljubezni do dela. Jep.